Greva dalje, je zelenjava ready, zdaj pa rabiva ponev, tako, ki gre lahko v vročo pečico. Mimo grede imaš pečico vklopljeno, a si jo prej vklopil na 220? Ok, na ponvi se greva olje, kar fino vroče naj bo. Na to dodava čebulo ali por, kar pač imaš. Vrževa not, začiniva soljo in poprom ter na hitro popraživa in zdaj bo čas ravno prav za en kratek komad.